Arenklub je takrat deloval na območju tedanjih treh občin, to je Ormoža, Gornje Radgone in Ljutomera. Seveda pa jih je na tem področju danes ogromno. Kot vsak začetek je tudi začetek našega kluba bil težak. Vse smo se soočali z različnimi problemi, tako prostorskimi, kot pa tudi finančnimi. Z veliko angažiranostjo naših danih članov, ki so poleg svojih prostih ur vložili tudi veliko finančnih sredstev, da smo leta 1994 lahko postavili ta prečudovit hangar, ki nam zelo dobro služi. Tako smo postavili osrčje našega kluba, kjer se zbiramo, letimo, družimo, izmenjujemo izkušnje in počnemo še marsikaj drugega. Naša velika angažiranost nam je vseh teh letih prinesla veliko športnih uspehov, tako na državni, kot tudi na evropski in pa svetovni ravni. Lahko se pohvalimo, da imamo danes med nami člane, ki so dosegli zavidljive uspehe na tudi svetovnih prvenstvih. Nažalost pa je nekako ta tekmovalna veja v Sloveniji v zadnjih časih ugasnila, s tem pa počasi ugaša športni duh v nas. Mogoče ne bi slabo, da bi se kak vikend dobili na kakem zletišču, pa za kaki špricav izvedli precizno pristajanje. Smo pa v teh 20 letih imeli tudi težke trenutke, ko smo pred 8 leti izgubili dva naša vdana člana, mladega, nadobudnega in letenju predanega Aljaža, ki je od malih nog spremljal svojega očeta Romana pri letenju in pa hrbtenico takrat našega kluba Jožeta Gajserja, ki je, kot si upam povedati, zaslužen, da nas danes večina članov, ki smo tukaj sploh, zna leteti. Ostala nam bosta večnem spominu. Moram priznati, da nas je ta dogodek zlomil. Za trenutek je ustavil tudi vse vas, ki ste takrat in se ukvarjate s tem športom. K našem počasnem okrevanju pa je pripomoglo tudi višanje stroškov letenja, počasna ter včasih tudi neposlušna birokracija, ki namesto, da bi nam pomagala, nam še danes še nas bolj utesnjuje. Ker pa nas volja do letenja vleče v zrak, smo se odločili, da bomo ob 20-letnici delovanja našega kluba omogočili našim članom nadaljni razvoj in smo se odločili, da bomo v ta namen kupili rabljeno klubsko ultra lahko letalo. Ko pogledam nazaj, ugotavljam, da naših 20 let je bilo zelo plodnih, ja pa tudi trpkih. Za naslednjih 20 let pa upam, da bom predvsem veseli, polni letenja pa lepega vremena. Pripravili smo tudi razstavo v slikah in pa v pokalih, kaj smo v 20 letih dosegli. Popoldan si lahko ogledate, lahko prelistate, nekateri med vas se boste tudi našli na kakšnih starih posnetkih. So spomini zelo dobri. Hvala lepa. Ko sem dobil ob prihodu v roke ta bilten in sem ga na kratko prelistal, lahko rečem, da je ta klub v svojih 20 letih pisal bogato tradicijo. Bogato tradicijo na organizacijskem področju, kjer jim je uspelo, upam se trditi tudi s pomočjo naše občine, urediti in legalizirati ta čudovit prostor,
ker je pač mesto za pristajanje zletanje, ker je mesto za hrambo letal, ker jim je v preteklosti uspelo dosegati odlične, kaj odlične vrhunske rezultate na tekmovanjih z ultralahkimi letali. In ne nazadnje tudi zato, ker so kljub težavam, kljub tragediji, ki se je kljub zgodila, ostali močni in so iz tega znali črpati za naprej.